Živijo v bike parku Podutik. Disclaimer, nismo prvič tle. Še ena lokacija v Ljubljani, kamor bo šla po shiftu, na hiter, če si Ljubljančan seveda, tako kot mi dva. Pa kar k tablic, pa bomo pogledali, kva vse sploh imajo. Jaz sem tukaj, oziroma mi smo tukaj. Ja, imamo še pa dva trejla. Sem zdi, da je to ena izmed novejših stvari, ki jih imajo tle. Duletova pa Primorka, sem že ene dve leti, ampak kakorkol. Pol imaš tle naprej, če greš tja desno. Imaš Skills Park, pa jump treke, se pravi XC, Kids Jump, Expert Jump, Junior Jump. Pa pa to, kar pa tle v zadi vidite, ta najbolj znani del sem. Imaš pa ene Big Air linijo, rečemo to ni zame, ker sem prevelak pusi. Pa imaš Flow linijo, Dual Slalom, Mini Flow, en drug Flow. Pa imaš pa še dejansko še ena dva dropa, tist pa bomo tudi danes še pogledati. A ne. Dobrodošli v 2023, čeprav je že april. Saj zna in ne stmeri. Pejmo, vozat, furat, si razgledat stvari. Tak še tukaj mahaš. Mimo grede. Mi dva nismo najbolj vzorna glede tega, ampak letos bova pa nekaj bolj vzorna, ampak načeloma, če te kjerkoli bike park posliš, v svoji načini primerov, imaš možnost donirati ali pa kupiti razne vinjete, naprimer v primeru Ljubljane, bike park Ljubljana, ima kolonjeto, 10 evrov na leto. Ampak ja, dovolj o tem, gremo voziti. To je tako rubije. Kaj? A je vroče? Ja. A zih. Gremo naprej. No, zdaj sva pred Primorko. Ta je modra. Pa greva še Duletovo pogledati rdečo. Pa greva pa še v tam un del, ki so skokci. Nič, pejmo, ne? Primorka v redu? Ja, lučna je. Tudi lepo označeno, ne, vse. Tudi uphill je zelo lep. Pa pa, proge so lepo označene, tudi izhodi iz prog so lepo označeni, tako da, pojmo še eno rundo. Se vem, da polka enkrat veš, kje gre pot, pač veš, ampak če spod kukam midva, prvič ali pa skor nikoltič, se pa malo loviš na Duletovo, a ne? Ne zamer, če hodva po napačni poti, pa ne bo kdo kregul. Ampak tukaj koliko vidva neke skokce. Mogoče bi se res dalo okoli prijeti, kako je Valentina rekla, ampak zdaj je, kar je. Zdaj smo pa nekje na Duletovo progo, ampak v bistvu ne ve več istočen, ki je, ker... Zgubila sva se. Pa se zgubila, to besedno. Ampak verjetno morava iti tle dol in poiskati štart od Duletova, ker smo malo nad Duletovo. Ja, za take buce, kakor smo midva, je fajn, če je malo več znakov, kje je uphill oziroma uspenjača. A, tle, okej. To je bilo pa težko najdeti. Ok, začetki prog so pa povsod označeni, tako da gremo, a ne? Ok. 3-4 zdaj. Wow.
lahko rečeva, da je Dulatova bolj intenzivna, a ne? Ja. Pa trenutno je še malo mokra, to lahko pa že gradbenik pove, nekaj veze s površino, ker mislim, da je ilovca oziroma glina. Ja, je ful je glinast, pa ni drenaže nobene. No, z vozice je da sam, včeraj je malo dežval, tako da so luže. Zdaj gremo pa še malo tlele pogledat, terenčič. Dual slalom, jumpe, drope. Da bo Valentina nakazala, kako se skoč. Wow. Ok, zdaj pa še ta velikega. Ok, grem. Fak. Zdaj da vidim, dokam sem letel. Še enkrat. Naj 102. Grem. Dropi so upravljeni, zdaj pa še skakajte, ne? Ja. To je to od Bike Parka Ljubljana oziroma Podotik. Najna prva izkušnja tle je bila, da so šla sred poletja, so pozabili vzeti sabo one špreje proti komarjem in se mi zdi, da je zelo jih primeren čas, da se gre, ko še jih ni preveč. Načeloma imaš komarje, ja. No, splače se prijeti pogledati, pa fajn je, ker je tako blizu, pa nahitelj, da lahko mod priješ pa šihto. Tako da, to je to iz Podotika. Več. Novi dogodišnje naproti. Čau. Kaj že jaz naredim? A ja, to. Čau, telefonček. Se vidimo. Čau, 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 čau